Dragi prijatelji, naslednje vprašanje in sicer, kako bom jaz vedela, da je tista druga oseba prava za mene? Kako vprašanje, zelo dobro vprašanje, zato ker sem se jaz dolgo časa popolnoma enako spraševal, kako bom jaz vedel, kak je prava. No, danes vem in vam lahko povem. To je treba tako delati, tako delajo Ptujčani za špricari. Špricar oziroma po slovensko brizganic. Oni imajo meter špricarov, tam ne moreš kupiti 2, 3, 4 špricarov, ampak meter, 2, 3 špricarov. To pomeni, da v en meter naloženih pač kupice, šalce, kaj so to kozarci, koliko gre špricarov in samo tako lahko tam naročiš. No in oni iščejo pokvarjen špricar. Kak? Spije prvega, to ti ni, drugega, to ti ni, tretjega, to ti ni, četrtega, to ti ni, petega, to ti ni, šestega, pa gre bruha, to ti je. No in isto je s tem. Če hočeš ugotoviti, kjer je štrudlje najbolj dober, jih moraš vsaj 5, 4, 3, vsaj enega, vsaj dva moraš probati, da veš, kjer je boljši, da imaš čim primerjati. Če hočeš ugotoviti, kjer je pravi partner, moraš najprej ugotoviti, kdo ni pravi partner. In ko ti veš, kdo ni pravi partner, to pa spoznaš skozi ljudi, ki so okoli tebe, ljudi, ki jih poznaš, ki jih spremljaš in rečeš, ok, on ima take lastnosti, to pa to, pri njem mi ni všeč, to pa to mi je všeč, si napišeš. Pri drugem, to pa to mi je všeč, to mi ni všeč, to mi je všeč, napišeš in si napišeš, kakšne lastnosti so ti všeč in kakšne lastnosti ti niso všeč na ljudeh. No in to je ena zanka noter in sicer, ko napišeš kakšnega partnerja, si želiš v bistvu govoriš o sebi, kakšen ti hočeš postati. In ko ti ugotoviš, kakšen ti hočeš postati, boš takoj, ko boš ob nekem človeku, boš videl, ali si lahko to, kaj si ti želiš postati, ali ne moreš biti to, kaj si ti želiš postati. Ko boš našel tisto človeka ob sebi, ob katerem si lahko to, kar si ti sam želiš, potem je pravi. Zdaj sem gledal dober film, pa je imela ena dvojno izbiro med enim pa drugim fantom, moškim, pa je vprašala svojo kolegico, pa je rekla, kjer ga naj izberem? Je rekla, ne izberi boljšega, izberi tistega, ob katerem si ti boljša. Me razumete? Napiši si, kaj si želiš, kaj ti je všeč pri drugih ljudeh, to ti bo pokazalo, kdo si ti želiš postati. Ko ugotoviš, kdo si ti želiš postati, pa samo začneš to živeti. Najprej moraš to samim sabo doživeti. Če si želiš kolesariti v gozdu, si zameš bicikl, se sedeš na kolo, pa greš kolesariti. Če si želiš, kaj ti jaz vem, na koncert, greš na koncert. Če si želiš, kaj ti jaz vem, kaj delati, greš to delati. In začneš to delati in na teh lokacijah, oziroma recimo, če bi jaz hotel neko kolesarko najti, ki jo bom najdel, jaz je sigurno ne bom najdel, kaj pa jaz vem vuni na lento, da bom zdaj šel na kavico. Ne, najdel bom jo na cesti, na nekem trailu, nekje, ko se zbirajo kolesari, tam jo bom najdel, me razumete? In to, kdo ste vi, je prva stvar, ki jo morate vedeti, knjiga Odloči se zase kot nalašč. Zato, da ugotoviš, kdo si, in potem začneš komaj iskati partnera. Pa niti ga ne rabiš iskati, ker se bo zaletel, se bo v tebe prej ali slej. Ampak vedi pa, da boš vmes, preden dobiš tistega pravega, dobil ogromno nekih, kak se bi temu reklo, skušnjavcev, tistih, ki hudič te bo, tako po religijsko bom povedal, hudič te bo vedno skušal potegniti iz tiste prave poti. In tu je ravno tista vera, ko ti veš, ne, tega jaz nočem in ko temu rečeš ne, po drugemu rečeš ne, že točno veš, kaj si želiš in ko točno veš, kaj si želiš, boš med milijonimi ljudmi v množici srečal ene oči, boš rekel, to te so prave. Tak je to. Prvo se vse začne pri sebi. Preprosto. Hvala za vprašanje, dragi prijatelji. Srečno.